Nastopu pa povabljen mešani pevski zbor Mavrica Vrhnika. Mešani pevski zbor Mavrica Vrhnika, ki nastopa na nocojšnji reviji, ima tako kot številni drugi, ki so danes že nastopili, dolgoletno tradicijo. Tudi mešani pevski zbor Mavrica, ki je lani 1. decembra praznoval 30-letnico delovanja. Zbor, v katerem prepeva 35 pevk in pevcev različnih starosti, poklicev in zanimanj, izvaja skladbe raznolikih glasbenih zvrsti zborovskega petja, od popularne, narodno-zabavne, operne, operetne ter sakralne, do ljudske in umetne pesmi. Skupaj z orkestrom Simfonika Vrhnika ter različnimi gosti vsako leto pripravlja tradicionalne novoletne in pomladne gala koncerte. Izvede svoj letni koncert, poleg nastopov na tem revijskem odru, pa redno sodeluje v številnih kulturno-prazničnih dogodkih širom Slovenije ter koncertira v domovih starejših občanov. Nastopa tudi zunaj meja Slovenije. Eden zadnjih nastopov je bila udeležba na mednarodnem festivalu Slovenija v Pragi 2023. Mavrica bo svojo častitljivo obletnico počastila s koncertom, ki bo 13. aprila, nanj pa vas prisrčno vabi že danes. Njihov nocojšnji repertoar sestavljajo slovenska ljudska na glasbo Karla Boštjančiča, Prišel ljubije pod okno, Srečka Kosovela in Alojza Srebotnjaka Kraška jesen ter Pod nebom mesečnim originalnem naslovu Walking in the Air Howarda Blakea, ki jo je prepesnila Lana Fabiani. Na klavirju jih bo spremljala Hana Mulej. Mešani pevski zbor Mavrica Vrhnika, ki ga vodi Darinka Fabiani.
Oh, okay.